Dobar večer in dobrodošli. Čas je za osrednjo informativno oddajo dneva. Vabljeni k ogledu in v našo družbo. Nocojšnjo osrednjo informativno oddajo začenjamo v Splošni bolnišnici Slovenjgradec. Kako poteka stavka, smo že poročali. Tokrat povzemamo še aktualno dogajanje v bolnišnici. Nedolgo tega so v Koroški osrednji bolnišnici predstavili poročilo o notranji reviziji 2014, ki je imelo tri glavne teme. Nabava digitalnega mamografa, nastanek in število tako imenovanih prostih ur ter revizijo v zvezi z evropskim projektom, ki ga je bolnišnica izvajala skupaj z zdravstvenim domom Ravne na Koroškem. Glede digitalnega mamografa večjih komentarjev in priporočil ni bilo. Glede števila in nastajanja tako imenovanih prostih ur smo se skušali teh priporočil držati, nekaj že rešujemo, nekaj je že rešeno, nekaj še rešujemo, nekaj se še dogovarjamo. Prav tako pa velja glede tako imenovanega evropskega projekta, tako imenovanega United for Health. To je projekt, s katerim se je bolnišnica Slovenjgradec v evropskem merilu strokovno zelo promovirala. Bila tudi celo javno izpostavljena in pohvaljena znotraj Evropskega parlamenta, kjer je bil ta projekt predstavljen kot ena in bolnišnic, ki je najbolj intenzivno sodelovala v tem projektu, in sicer gre za projekt spremljanja dveh obolenj nadaljavo, in sicer gre za sladkorno bolezen in za srčno popuščanje. Splošna bolnišnica Slovenjgradec se bo kmalo tudi preoblikovala. Imenovana je bila statutarna komisija, ki bo v bistvu našemu ustanovitelju predložila spremembo oziroma predlog spremembe statuta. Predvsem gre nekako po navodilih, priporočilih našega ustanovitelja, da bi skušali vodenje javnih zavodov vsaj na nek način poenotiti, da bi spremenili statut v tem smislu, da bi tudi bolnišnica ponovno pridobila sistem vodenja, kot ga je enkrat v preteklosti že imela. To pomeni na eni strani tako imenovanega poslovodnega direktorja in na drugi strani strokovnega direktorja. Naslednja pomembna tema so čakalne dobe. Čakalne dobe so v bistvu glede na trend znotraj bolnišnice Slovenjgradec v zadnjih letih, v zadnjem letu, niso bistveno spremenile od dejansko trenda, kot je že. Konkretno pa, če se pogovarjamo, katera so tiste področja, na ambulantnem delu presegamo dolge čakalne dobe na področju revmatologije, na področju ultrazvočne diagnostike žilja, potem na področju morbidne debelosti, na ortopediji in na področju urologije. Medtem ko pa, kar se tiče operativnega programa, pa nekoliko presegamo najdaljše dopustne dobe oziroma na področju ortopedije. Zelo, zelo daleč in zelo presegamo pa najdaljše dopustne dobe na področju tako imenovane operacije ožilja, se pravi, gre za venskega ožilja po sistemu EULA, kjer pa smo v bistvu v letošnjem letu skušali na vso moč in na vse načine pritegniti večji program strani našega plačnika. Žal nam to ni uspelo, čeprav imamo kadrovske in tehnične in prostorske možnosti, da to izpeljemo. Kako pa poteka rekonstrukcija oziroma novogradnja v bolnišnici? Tu smo se zdaj srečali z enim zamikom celotne preselitve, namreč zaradi izliva vode, do katerega je prišlo v kletnih prostorih. Žal, kletni prostori vsebujejo tudi v prihodnje takšno delovišče, ki je ključno za obratovanje potem celotne zgradbe, tako da tu zdaj intenzivno potekajo sanacijska dela in iščemo rešitve, kako čim prej začeti v teh novih prostorih, ki bojo omogočali tudi, bom rekla, večjo količino operativnih posegov naenkrat. Na drugi strani smo pa tudi z veseljem predstavili članom sveta zavoda, da pa potekajo dejansko zaključna šolanja v našem drugem delu novogradnje oziroma prizidka, to je tako imenovan prizidek za magnetno rezonanco. To je v bistvu nova pridobitev za bolnišnico, kot tudi za vse zavarovance Koroške regije. V bistvu je šlo za investicijo, ki jo je bolnišnica
začela sama, pokrila sama, prinaša pa zelo velik strokovni plus za vse Koroške, bi rekla občane. In le te zadeva tudi stavka zdravnikov. Na tistih oddelkih, kjer je kadra manj, so zadeve usmerjene predvsem v to, da se zagotavlja neprekinjeno zdravstveno varstvo in da je za nujno bolne poskrbljeno, tako kot je treba. Medtem ko vse tiste stvari, ki so pa lahko odložljive, so pa preložene in dejansko ravno na tistih oddelkih, kjer je pač manj zdravnikov, je odpadlo več, zato so tudi številke, kolikor smo ocenjevali, nekako od 30 do 70%. Obveščanje in prenaročanje bolnikov je v teku. Vsi pa si želijo, da se odgovorni čim prej dogovorijo. Gre za sistemske rešitve, ki jih je treba doreči takoj. V Vili Bianca v Velenju je bila v četrtek zvečer osrednja prireditev ob 40-letnici delovanja območno obrtno podjetniške zbornice Velenje. V letu 1976 je bila uresničena dolgoletna želja obrtnikov na območju občine Velenje, da ustanovijo svojo stanovsko organizacijo, takratno Združenje samostojnih obrtnikov občine Velenje. Tako so se združevali na območjih občino svoje združenja in se povezali na slovenskem nivoju v Zvezo samostojnih obrtnikov Slovenije. Iniciativni odbor, ki je takrat zastopal interese nekaj več kot 100 obrtnikov, ki so delovali na osnovi takratnega obrtnega zakona, je sprejel sklep o ustanovitvi svoje lastne stanovske organizacije, sprejel statut svojega delovanja in izvedel vpis v register društev pri oddelku za notranje zadeve občine Velenje. Tako se je začela pisati zgodba območne obrtno-podjetniške zbornice Velenje. Za nami je kar dolgo obdobje, za nekatere to cela življenjska doba. Časi so se spreminjali, začeli smo v eni drugi državi, v drugem sistemu. V mestu se menjale valute, problemi, ki jih imamo pa danes, so bili pa tudi nekoč. Pravzaprav se še vedno borimo proti, bom rekel, oblasti, ne, ker nam konstantno nalagajo nove in nove obveznosti, kot je recimo trenutno mini davčna reforma, vajeniški zakon, delo na črno in tako dalje. Se pravi, problemi ostajajo. Mi kot zbornica pa v bistvu se združujemo, ker pač želimo napram vladi in določenim inštitucijam, ki nam krojijo življenje, pač poskušati iztržiti maksimalno za svoje člane, da bi lahko lažje delali in pa da bi bilo tudi kupcem lažje, ker če so nižje obremenitve dela in storitev, je tudi izdelek oziroma storitev cenejša. Že na začetku delovanja so bile osnovne naloge v povezovanju obrtnikov, dajanju strokovne pomoči na področju poslovnega in finančnega dela obrtnikov, krepitvi strokovne solidarnosti, skupnem nastopanju na trgu, na gospodarskih prireditvah in sodelovanju s podobnimi organizacijami v državi. Skozi 40 let delovanja se je na območni obrtno-podjetniški zbornici Velenje zamenjalo več predsednikov ter predsednic. Spremenila se je tudi kadrovska zasedba. Tokratne slovesnosti so se udeležili podpredsednik sekcije za gostinstvo in turizem pri obrtni zbornici Slovenije Drago Delalut in predstavniki občin Šaleške doline. Glejte, vloga obrtno območje zbornici je zelo pomembna. Zakaj? Zato, ker združuje člane obrtne zbornice, to so samostojni podjetniki, male podjetnike in mislim, njihova vloga pri tem je zelo velika. Zakaj? Gre se okrog lokalne zakonodaje, gre se tudi druge zakonodaje in tu jim morajo dati suport in da jih spremljajo pri tej zadevi. Te zbornice, območne obrtne zbornice, ki so nekako imajo dolgo tradicijo, so vse nekako stare že 40 let. Isto tako je v Celju, smo lani praznovali 40-letnico, malo prej smo bili ustanovljeni oziroma smo jo ustanovili, pa vendarle 40 let je dolga, dolga doba in jaz mislim, da se je ogromno naredilo za obrtništvo v tem času. Vodstvo območne obrtno-podjetniške zbornice Velenje je dolgoletnim članom zborničnega sistema in podpornem okolju podelilo zahvale. Kulturni program sta popestrili dijakini umetniške gimnazije Velenje, z glasbene šole Franko Runko-Željski Velenje, Karin Lešnik in Barbara Horvat ter moški pevski zbor Franca Klančnika iz Šmartnega opaki. Na Polzeli so praznovali 70 let neprekinjenega delovanja knjižnice. Kot pravijo, je danes njihova knjižnica ena najlepših v Sloveniji.
Občinska knjižnica Polzela deluje kot enota medobčinske splošne knjižnice Žalec. Že 5 let ima prostore v gradu Komenda, kjer je bila tudi priložnost na slovesnost ob 70-letnici neprekinjenega delovanja knjižnice na Polzeli. Datum slovesnosti ni bil izbran naključno. Ja, prav na današnji dan, torej 17. novembra 1946, je odprla vrata nova ustanovljena knjižnica po drugi svetovni vojni v stavbi ljudske fronte, kako se krajevnega ljudskega odbora, nekaj takega, ja, kjer je kar nekaj let domovala. Kot so ob dokumentarnem gradivu povzeli na slovesnosti, zametki knjižničarstva na Polzeli sicer segajo že v leto 1899, ko je knjige izposojalo katoliško izobraževalno društvo. Med drugo svetovno vojno so Nemci zažgali veliko knjig in dokumentov, nekaj knjig so poskrili Polzelani. Po vojni so denar za nakup prvih knjig zbrali tudi s prireditvijo na Miklavžev večer. Od 17. novembra 1946 pa deluje in se razvija neprekinjeno. Svoje prostore je imela tudi v sedanji občinski stavbi in v kulturnem domu. Podatki o številu knjig, članov in izposoji so danes neprimerljivi začetki. Ja, to so podatki skoraj neprimerljivi. Neprimerljivi so pravzaprav tudi z obdobjem pred letom 2011, ko smo se preselili v te prostore v grad Komenda. Takrat se je začela pisati povsem druga zgodba te knjižnice. Število obiskov začelo naraščati, število članov, tudi gradiva knjižničnega je bistveno več. Trenutno ga je približno 18.000 enot, članov pa tam nekje okrog 14% vseh prebivalcev občine Polzela. Le si ne predstavljamo kulturnega življenja v občini brez knjižnice, kakršna je naša pri nas na Polzeli. Vemo, da je naša knjižnica ena od, sej po mojem trdnem prepričanju, ena najlepših v Sloveniji, odkar je dobila svoje domovanje v gradu Komenda. Ljudje so jo sprejeli za svojo, radio obiskujejo, založenost s knjigami je krasna, čudovita in ne nazadnje sodelovanje občine in knjižnice kot ustanove je na zelo visokem, zelo lepem, prijetnem nivoju in ne predstavljamo si, da knjižnice na Polzeli ne bi bilo. Polzelska knjižnica se ponaša tudi zbirko likovnih del častne občanke Darinke Pavletič Lorenčak in sobo prav tako častne občanke Neže Maurer, ki je svoje osebne predmete že podarila občini oziroma knjižnici. Ob tem s podporo občine poteka tudi domoznanski projekt. Tako je, v okviru domoznanskega oddelka sodelujemo na projektu Kako so nekoč živeli. Skupaj z njimi zbiramo zgodbe starejših občank in občanov, ki radi delijo z nami izkušnje izpred 70, 80 ali še kaj več let. Mi si seveda te zgodbe skrbno zapisujemo in sproti objavljamo, trudimo se, koliko lahko sproti objavimo v občinskem glasilu, sicer jih pa zbiramo in računamo, da bomo v prihodnjih letih izdali knjigo z enakim naslovom, Kako so nekoč živeli, da se tudi na tak način ohrani zapis tistih starih časov za naše zanamce. Dobro delo knjižnice je tudi rezultat tesne povezanosti ne le z občino kot ustanoviteljico, ampak prav tako z ostalimi ustanovami v občini kot sta šola in vrtec, ter dom upokojencev in seveda posamezniki. Na slovesnosti so se jim zato zahvalili s priložnostnimi darili. Zahvalili so se tudi Zinki Vibihal, ki je v preteklosti delala v knjižnici. In kakšna je prihodnost Polzelske in vseh drugih knjižnic? Mene za usodo slovenskih splošnih knjižnic pravzaprav niti ne skrbi v smislu, da ne bi več obstajale, čeprav je slišati za različne scenarije, ampak jaz mislim, da se vsi prebivalci, vsi občani in tudi vodstvo lokalnih skupnosti zavedajo, kakšno bogatstvo je imeti knjižnico in da bodo ostali za njo in jo branili, dokler se bo dalo. Jubileju in knjižnici v poklon je zapel vokalni kvartet Prav dobre štiri. Slovesnost pa se je poleg torte nadaljevala s prijetnim druženjem, kakršno je značilno za vzdušje v polzelski knjižnici. Center za varstvo in delo Golove Celje je v tem tednu na vseh svojih 8 lokacijah, kjer delujejo, pripravil dneve odprtih vrat. Ljudje s posebnimi potrebami. Ljudje, ki jih je usoda opremila s posebnimi diagnozami. Motnje v telesu, duševnem, socialnem razvoju, tako piše v učbenikih. Ko pa jih srečaš, veš, da so to preprosto ljudje, ki želijo živeti tako kot vsi ostali in zato potrebujejo našo pomoč. Ne le takšno za vsakdanje življenje, ampak tudi tisto toplo človeško, srčno, iskreno pomoč in naklonjenost.
V Centru za varstvo in delo Golovec se že 30 letja trudijo, da bi bilo njihovim uporabnikom dobro in lepo. Delujemo na 8 lokacijah, imamo domsko in dnevno varstvo, seveda pa vse te storitve ponujamo oziroma imamo za osebe z motnjo telesnim in duševnem razvoju in po pridobljenem poškodbi možgan. Za 164 uporabnikov skrbijo v Centru za varstvo in delo Golovec. Nekaj ustvarjalnega in delovnega vsakodnevnega utripa so v prijetnem torkovem dopoldnevu delili tudi z nami, ko smo jih obiskali ob njihovem dnevu odprtih vrat. Najprej so nas odprtih src, če tudi nekateri malce v zadregi, sprejeli v delavnici ročnih del na Ostrožnem in nam s ponosom pokazali, kaj vse počnejo. Gre v bistvu za enoto dnevnega varstva, ker vključujemo uporabnike zmerno lažjo motnjo po telesnem razvoju. Pri nas nekje vključujemo 93 uporabnikov, nekaj jih je iz domskega, nekaj jih je iz dnevnega varstva, približno polovica, kar pomeni, da eni pri nas tudi bivajo, drugi se dnevno vozijo domov. V delavnici na Ostrožnem delajo in ustvarjajo že 10 let in so iskreno hvaležni za lepe, svetle in dovolj velike prostore. 14 je pri nas zaposlenih ljudi, od tega so delovni inštruktori, varuhi, čistilka, tehnični kader, tehnolog, to je vodja proizvodnega programa in pa jaz sam kot vodja enote. Delo imamo pa razdeljeno v večjih delavnicah. 3 so kooperacijske, ena je papir delavnica, grafika, keramika, šiviljska delavnica. V vseh izmed teh delavnicah poskušamo našim uporabnikom ponuditi čim bolj kvalitetno socialno varstveno storitev, pa bistvo, da sami čim več izdelka, ki se ali dela, ki se pri nas izvaja, naredijo. V katerokoli delavnico sva s snemalcem Robijem prišla, so naju sprejeli z odkritim veseljem. Bila sva deležna iskrenih stiskov rok, tudi kakšnega toplega objema in prisrčnih pogovorov. Tukaj sem že 16 let, delam vse, kar mi pade, mislim. Tudi varovancim pomagam, papir pobiramo, iz športom se govorim, košarka, atletika. Imamo se fajn, tudi ker bi si želel, da mu pomagam, ni problema, tako da mi na duši leži vse. Mi je ful prijetno, ful se je rada počutim tukaj, rada imam svoje prijatelje, prijateljice in z njimi delim veselje in nasmeh. 15 let sem tle. Delam pa pri Katji, barvamo, pa no. Zaposleni so vredo, se ful trudijo, da je nam delo. Ful sem zadovoljna. Tudi Simona je v Golovcu zelo zadovoljna. Življenje jo je prikrajšalo za vid, a pod njenimi spretnimi prsti vseeno nastajajo krasni lončarski izdelki. To z občutkom, z rokami oblikujem, imam dobro motoriko v rokah in pač oblikujem različne izdelke. Jaz sem v bistvu tukaj že 25 let, pač delam v keramični delavnici, različne izdelke, tako da sem pa tukaj zelo zadovoljna in se dobro počutim. Kolikor smo uspeli poklepetati s starši in sorodniki, so tudi oni zadovoljni s tem, kako v Golovcu skrbijo za njihove najbližje. Mitja je v dnevnem varstvu že 22 let in njegova mama je hvaležna za vse, kar nudijo njenemu sinu. Sploh zdaj, odkar so v teh prostorih, je izredno zadovoljna, rad gre delati. Jaz pa tudi sem v svetu staršev in tako, da sem z marsičem seznanjena in mi je vesela sem, da je tukaj. Da, ker je v dobrih rokah in sem lahko dopoldan brez skrbi. Jaz imam tukaj sina Janeza, on je bil poškodovan v prometni nesreči. Pri 8 letih je imel hud pretres možgan, pa veliko problemov je imel,
tudi ko se je zdravo, je ostala invalidnost, v bistvu težko hodi. Moj sin je tak nekot bi rekla zahteven, on bi rad ne vem kaj bil, od pilota do šoferja, pa to mu ne uspeva, ne. Jaz ga pač nekako merim in mislim, da tukaj le v Celju, zato so tudi v Celju, ne veš, Mario, ima ogromno aktivnosti, veliko se dogaja. Tudi ta pot domov je sposoben sam iti, sam gre na avtobusno postajo in pride domov sam. Teda sem tudi, to je za mene plus, bi rekla, in za njega. No. Za dobro počutje vseh uporabnikov v Centru za varstvo in delo Golovec skrbi 100 zaposlenih, ki se vsak na svoj način trudijo za čim boljše pogoje in delo. V delavnici grafika delam že približno 3 leta, kjer delamo različne stvari. Delamo kooperacijo. To pomeni, da različne stvari, kot lahko danes vidite, vlagajo te koledarje v vrečke ali kakšne strelovode, sestavljajo kaj takšnega. Imamo pa nekaj tudi lastnega programa, to ste lahko pogledali te izdelke, kar so delani na lasersko-gravirni napravi. Trudimo se, da čim več vklopimo delo uporabnika, da lahko čim več samostojno barvajo. Morda nekateri so tudi zverzirani že, da vlagajo izdelke v napravo. Recimo prej je predpriprava na računalniku, potem pa, ko je več kosov, pa lahko sami že delajo, pač seveda z nadzorom. Na tak način dela poteka delo v tej delavnici. Še posebej pri delu, ki ga dobijo kot kooperanti, morajo biti zelo skrbni in natančni, saj je trg neusmiljen in tudi njim ne prizanaša. To je pa tač treba povedati, da ljudje nimajo več ta pravega občutka za naše uporabnike in so zahteve včasih previsoke. Menim, da bi tudi mišljenje ljudi se moglo malo spremeniti, pa bi nam vsem bilo tudi bolje. Sicer pa Center za varstvo in delo Golovec nudi možnost bodi si domske oskrbe ali dnevnega varstva. Zdaj je 91 tistih uporabnikov, ki živijo v domskih enotah, se pravi na bivalnih enotah, in pa ostalih 63 dela v delavnicah, se pravi ti hodijo od doma vsak dan, imamo pa še 4 v mobilni obravnavi. Zdaj čakalne liste so, kapacitete so zasedene, in seveda vključitev je možna samo takrat, da se kakšno mesto sprazni. Vesnova vila je v bistvu osnova. Tu se izhaja, tu se je pač rodil naš zavod. Mi tukaj resnično imamo bivalno enoto, imamo pa tudi varstveno zaposlitveni oddelek, kjer so pač uporabniki, ki imajo najtežje motnje in pa težave z gibanjem. V dneh, ko smo jih obiskali, so se pripravljali na praznovanje 30. obletnice centra. Zato jim tudi mi ob tem jubileju iskreno čestitamo in želimo še veliko zadovoljnih uporabnikov. V občini Vuzenica so pripravili vsakoletno tradicionalno srečanje starejših občanov, ki štejejo 70 ali več let. Njihov gostitelj je bil župan Franjo Golob. Dvorana gasilskega doma v Vuzenici je kar pokala po šivih, toliko je bilo starostnikov, ki so tej lokalni skupnosti, tako župan, dali že veliko. Občanki in občanov nad 70 let imajo 355, še vedno so aktivni, tudi kot svetniki v občinskem svetu ali v društvih. Seveda pa sam kot župan že vrsto let črpam znanje, izkušnje, predvsem pa kmečko logiko, ki na takšni majhni občini, na takšnem podeželju, kot smo mi, tudi prevlada. In seveda izkušnje, ki jih imajo ti ljudje, so še kako pomembni pri mojem nadaljnih idejah, pobudah, pri ustvarjanju in pravzaprav snovanju vse infrastrukture in vsega življenja, ki ga imamo v naši občini. Nikakor pa ne pozabljamo na socialne transferje, torej tudi na tiste najbolj ogrožene prebivalce naše občine, ki tudi skozi to pomoč nekako omogočimo boljše življenje v našem okolju. In s tem seveda sem zelo zadovoljen, da prihaja na takšno srečanje. In tudi danes vidimo, da je ta dvorana skoraj premajhna za vse, ki so se odzvali mojemu povabilu. In seveda z tako veliko odzivnostjo, s tako dobrim sodelovanjem, predvsem tudi starejših občanov, mi ni težko si vzeti dan časa in z majhno pozornostjo tudi pogostiti in pravzaprav imeti na obisku starejše občane. Društvo upokojencev Vuzenica šteje 420 članov. Umrljivost je precej velika, letos recimo je že umrlo 17 naših članov,
lani v tem času 24, tako da lahko bi se članov, še predvsej več članov naše društvo, ampak žal nekateri je ispod časti, da bi pokazali, da so pokojenci nekateri mogoče zaradi članarine, ki je letos 10 evrov, tako da so mogoče taki faktori, ki na to tudi vplivajo. Sama menim, da je še kako pomembno v lokalni skupnosti medgeneracijsko povezovanje, da imamo mladi veliko občutka tudi do starejših, da znamo sodelovati, ne nazadnje mladostna svežina in izkušnje starejših, to je najboljša kombinacija in v Vuzenici se res kar dobro kaže. Upokojenci so v Vuzenici sestavni del vsakdanjega življenja, zato so tudi njihova pričakovanja za vnaprej velika. Želimo kot upokojenci zdravja, predvsem pa mira. Župan nam je povedal še, da ravno v teh dneh potekajo zbori občanov, kar je njegova vsakoletna praksa pred sprejetjem najpomembnejšega občinskega akta, proračuna. In tako kot vselej tudi leto stavi na pomoč starejših občanov, ki so že zdavne dokazali, da jim gre zaupati. Iz takratne krajevne skupnosti je nastala občina. Moram reči, s tem, ko je nastala občina, je tudi razvoj v tej majhni občini na 50 nekaj kvadratnih kilometrih in prek 2700 ljudi življenje postalo drugačno. Torej, med sabo se poznamo, poskušamo uresničiti vse želje, pričakovanja. Velike študije, velikih študiranj pri tem nekako ne rabiš, če imaš dobre odnose z občani in občankami, da sodeluje z številnimi društvi, predvsem pa z zbori občanov. Vsako leto, ko pripravljamo akt, najpomembnejši akt v občini, to je občinski proračun, poskušamo že prej narediti eno turnejo, jaz temu rečem, po vseh zaselkih, nekako predstaviti preteklo delo in pa počrpati znanje, izkušnje, predvsem pa pričakovanja in pobude za to, kako lahko prihodnjem letu torej načrtujemo ta najpomembnejši akt. Tudi letos sem že tih obiskov naredil nekaj po naši občini, naših zaselkih. Danes v popoldanskem času tudi končujem ta obisk in seveda potem čaka občinski svet težka naloga, kako nekako sprejeti akt, ki bo veljal za leto 2017. Do sedaj nam je to uspelo, nekako da nismo rabili tokom celotnega leta sprejemati tudi rebalanse, torej da ga dobro načrtujemo, seveda je pa potrebno veliko usklajevanja. Ne srečujemo se samo ob takšnih priložnostih, kot je tu današnje bilo, ampak se srečujemo pogosto. Torej, na ogledu infrastrukturnih objektov, ne si bo to za ceste ali vse ostalo in z ljudmi rad podkramljam tudi sam, svojo ekipo in najpomembnejše je črpanje prepomembnih izkušenj in marsikdaj prevlada bolj kmečka logika, kmečka pamet, kakršnekoli podlage za to, da lahko kakšno stvar dobro izpelješ. In teh dobrih stvari bo v tem letu še kar nekaj. Prihodnji teden napovedujemo eno zanimivo predavanje na temo Naučite se reči ne, magister Zmago Godina, predsednik Adventistične cerkve Krščanske Slovenije nam bo predaval. Torej, moramo znati reči, kdaj brez slabe vesti ne, da lahko v življenju bolje funkcioniramo. In pa seveda veseli december, vse sobote, tudi letos pestro božično novoletno dogajanje na naši tržnici, ki je že tudi nekakšna stalnica. Sodelovalo bo veliko domačih društev, tako da bo spet pestro in veselo. Čaka nas še koncert Vaške godbe Vuzenica, plesno-rekreacijsko društvo Harmonija pripravlja en lep božično novoletni koncert. Kot smo lahko slišali, bo prazničnega dogajanja v Vuzenici veliko. V Velenju je od ponedeljka do petka potekala 5-dnevna krvodajalska akcija. Organiziralo je območno združenje Rdečega križa Velenje. Tradicija krvodajalstva v Velenju je zelo dolga in na območnem združenju Rdečega križa Velenje so na to izjemno ponosni. Ocenjujemo, da približno 80% odzemov na našem področju se zgodi tu v Velenju, da se pravi, da ljudem ni treba nikamer jeti, pripeljamo mi zavod, da sem na Velenje. Mi imamo letno približno, vsako leto preko 4000 odzemov, tako da, če gledamo v Sloveniji, ne, če računamo, da je 100 tisoč odzemov na leto v Sloveniji, je tu nekje na število prebivalcev 5%, v Velenju 4 tisoč, preko 4 tisoč je tu pomeni 10% na število prebivalcev, tako da smo, bom rekel, dvakrat nad republiškim povprečkom in smo s tem zelo zadovoljni in smo na naše krvodajalce izredno ponosni in smo tudi vrsto let v samem slovenskem vrhu po številu odzemov na število prebivalcev. Postopek odvzema krvi poteka po ustaljenem protokolu.
pride tule, se opiše, potem gre, bom rekel, laboratorij, ker mu vzamejo kri, pregledajo kri, izpolni anketo, potem gre k zdravniku in če vse v redu, gre potem normalno na odzem krvi. Če pa ni kaj s krvjo v redu, ko mu jo vzamejo, potem ga pa zavrnejo. Je pa zavrnen in takrat pač krvi ne more dati. V petdnevni krvodajalski akciji v Velenju so prve 4 dni kri namenili za potrebe Zavoda za transfuzijsko medicino Slovenije, zadnji 5. dan pa za potrebe UKC Maribor. Smo zelo veseli in hvaležni lepega odziva zdaj v Velenju. Tukaj vedno je odziv velik, zaradi tega, ker je tradicija močna že iz časov izpred let. Tako da ocenjujemo, da bomo zdaj v teh 4 dneh dobili od krvodajalcev okrog 800 enot, kar pomeni 400 litrov krvi, kar pa za naše bolnike in za bolnišnice po Sloveniji, Ljubljana in ostale bolnišnice, razen celjske in mariborske regije, pomeni ogromno. Tukaj se rešujejo življenja, je to za težke bolnike, onkološke, hematološke, za prometne nesreče, povsod, kjer je pač nujna potreba po krvi in to takoj. Tako da bom rekla, smo zelo hvaležni in veseli za velik odziv v krvodajalstvu. Večkrat se pojavijo tudi potrebe po točno določeni krvni skupini. Na letni strani redno obveščamo o zalogah krvi, tudi so take provetke z nivoji, tako da krvodajalci vse več je takih, ki pred tem, ko pridejo, že pogledajo, posebej v Ljubljani, smo dosti izobrazili krvodajalce in se odzivajo, kadar je njihove krvne grupe manj, da takrat pridejo, kaj je res zaželjeno. Po drugi strani pa kličemo določene krvodajalce, posebne krvne skupine, ki v tistem obdobju manjkajo, tako da tega je zelo veliko. Humano dejanje darovanja krvi je med ljudmi vedno bolj cenjeno in spoštovano. Razlog za to humano odločitev je pravzaprav že vzrok pred leti, ki sem nekako že preko medijev opazoval, kako ljudje z nekim odnosom pravzaprav čutijo so pomoč človeku, ki jo s krvjo večkrat rabi. In sem tudi sam želel, da bi lahko na ta način pomagal. To je bil eden od razlogov, drugi razlog pa je tudi ta, da upravljam tudi službo poklicnega gasilca, kjer ogromno časa namenimo tudi reševanju, recimo v prometnih nesrečah in drugih nesrečah, kjer opazimo, da ljudje to humano tekočino pravzaprav dejansko res potrebujejo. Mislim, da se tudi sam z to krvodajalsko akcijo počutim bolj zavestno in tudi moje telo je po mojem obnovljeno, zato sem se tudi odločil, da bom vsako leto vsaj enkrat daroval svojo kri. Je bilo prvič kaj treme? Ja, vsekakor pred 6 leti me je pravzaprav na pobudo Rdečega križa gospodarja spravila z dobro voljo v ekipo, ki smo se odpeljali v Maribor, kjer se je vsaj za mene bilo prvo krvodajalska akcija. Moram reči, da sem bil res kar malo skrbeh, kako se bo moje telo odzvalo, ampak sem v dobri družbi bil presenečen, praktično sploh nisem čutil kaj posebnega in smo tudi dan zaključili z dobro voljo in od takrat naprej je to moj moto, da bom vsako leto daroval kri. Jaz že pravim, da moraš pomagati ljudem s tem, ko daš kri, nekako dobiš ti dober občutek, da nekomu pomagaš in to je tisto, kar šteje, ne? Ker v teh časih predvsem je pomembno to, da si drug drugemu pomagamo, da smo dobri z drugim. Jaz na krvodajalske akcije hodim že kar nekaj časa, mislim, da sem dal kakšne 8 do 15 krat kri, to sicer ni velik. Začelo se je pa tako, da so me Rdeči križ povabili, Rdeči križ Velenje povabili, da bi šel zraven njih igrati gor na avtobus. In vsake toliko časa, enkrat smo šli v Maribor dati kri, enkrat v Ljubljano. In tam sem zraven hodil, igral, potem sem se pa enkrat odločil, da bom tudi jaz dal kri in tako sem postal krvodajalec. Tudi moja žena je krvodajalka in pa tudi tast je krvodajalec, ki mislim, da bo zdaj dal točno 100. kri. Stokratno petdnevno akcijo darovanja krvi so v Velenju za letos zaključili organizirane krvodajalske akcije, ki jih je območno združenje Rdečega križa Velenje v letošnjem letu organiziralo kar 17.
V Muzeju novejše zgodovine v Celju je od torka na ogled razstava z naslovom Po domov. Razstavo je pripravil Muzej novejše zgodovine Slovenije, celjski zgodovinari pa so ji dodali še 7 zgodb. Razstava Muzeja novejše zgodovine Slovenije, ki zdaj gostuje v prostorih Celjskega muzeja novejše zgodovine, je posvečena velikim prelomnicam v slovenski zgodovini, predvsem prvi in drugi svetovni vojni ter osamosvojitveni vojni. Pri nastanku razstave je sodelovalo veliko zgodovinarjev iz več muzejskih ustanov, vodi projekta pa sta dr. Monika Kokalj-Kočevar in magister Marko Štepec. Razstava predstavlja zgodbe in usode posameznikov. 65 zgodb je objavljenih v katalogu, izmed njih je v Celju razstavljenih 23, dodanih pa jim je še 7 zgodb z celjskega. Razstavni koncept je zgrajen na preprosti pripovedi o tem, kako so ljudje, civilisti, vojaki, taboriščniki, begunci, ujetniki, otroci, ženske, moški, prebivalci nekje širšega ozemlja današnje Slovenije, ki jih so jih različne vojne, predvsem v 20. stoletju razdelile, razselile širom Evrope in sveta, kako so se ti ljudje vračali domov, kaj so na domu doživljali, kaj so si želeli, kako so čustvovali, kakšni so bili njihovi stiki s svojci. S tem seveda smo spregovorili na prvi pogled o zgodbi, ki je navidezno, povem manj, ki je nek izdroben izsek, bom rekel, širokega vojnega dogajanja. V resnici pa gre za univerzalne zgodbe, znane že od Homerjeve Odisejade. In mi smo pravzaprav na tej razstavi koncept zgradili na teh naših domačih odisejih, ki seveda tokrat niso samo vojaki, ampak celotna struktura populacije. Ko smo odpirali posamezne zgodbe, ena najstarejših zgodb je zgodba Martina Muca, ki ga je vojna že leta 1914 odpeljala na Gališke Poljane, zelo zgodaj je potem prišel v ujetništvo in potem seveda se skušal iz tega ujetništva vračati. Vrnil se je v resnici šele čez 10 let, leta 27. Dolga leta so zgodovinari ob predstavljanju vojn večinoma govorili le o statistikah, bojiščih, enotah, geografiji. Kaj to ljudem predstavljamo, vojna postane nekaj abstraktnega. Ko ugotovimo, da za vsako številko padlih, da za vsakim taboriščnikom, za vsako žrtvijo vojne, za vsakim otrokom, ki ostane brez staršev, da ima vsaka od teh oseb ime in priimek, da ima svojo individualno zgodbo, potem seveda obiskovalca nagovorimo povsem drugače. In to je bil pravzaprav naš namen, da v vojnah 20. stoletja pravzaprav spregovorimo drugače, spregovorimo na tej človeški plati. Razstava je le vrh dolgoletnega dela, od raziskovanja arhivskega gradiva do pionirskega zbiranja pričevanj in ustnih virov so avtorice razstave dr. Monike Kokalj-Kočevar. Vse to, kar smo za prvo vojno zamudili, ker se je celotni prostor v Sloveniji začel prepozno ukvarjati z zbiranjem spominov, fotografij in vojaških izkušenj. Mi imamo danes v Muzeju novejše Slovenije, smo zelo ponosni, da imamo 5-6 zvočnih posnetkov pričevanj vojakov iz prve vojne, večino smo pa zamudili. To se seveda z drugo svetovno vojno in osamosvojitvijo vojno ni zgodil, tudi po zaslugi Monike Kokalj-Kočevar. In to predhodno 20-letno delo je bilo pravzaprav pogoj, da smo lahko te zgodbe povedali na ta način, kot smo jih zdaj povedali in da so lahko pravzaprav predstavljene javnosti. Ko smo se odločali, kakšne zgodbe izbrati, smo že vnaprej predvideli, da moramo izbrati čim večji spekter zgodb druge svetovne vojne. Tako da smo izbrali kar 11, tako rečem, skupin, ki so sodelovale v drugi svetovni vojni in jih vključile v to zgodbo. Skozi te zgodbe ne govorimo samo o živih, govorimo tudi o mrtvih, o tistih, ki pa niso uspeli priti domov. In tako na eni strani obujamo spomin na njih in se jim skušamo tudi nekako dostojno zahvaliti in jih ohraniti nekako v spominu. Dr. Tonče Kregar, dr. Marija Počivavšek in Darja Jan iz Celjskega muzeja novejše zgodovine so dodali 7 zgodb. Za te celjske zgodbe smo sodelovali 3, ker smo pač to nekako pri raznih projektih zbiramo pač posamezne zgodbe in te so se nam nekako zdele zanimive in smo tudi nekako tudi pokrili in mladostnike, ki so bili mobilizirani v nemško vojsko in otroke in potem pa tudi pač odrasle osebe, tako da je vsakega po malem.
Slovenci se še desetletja po morijah prepiramo in delimo zaradi zgodovine. Zgodbe se izrazito ne ukvarjajo s tem. Tokrat smo poiskali minimalni skupni imenovalec, ki se mu pravzaprav reče, kaj smo mi kot ljudje doživeli. Celo ne samo doživeli. Tu, kdor bo pozorno prebral zgodbe, bo morda lahko celo med vrsticami videl vprašanje, kaj smo mi kot ljudje storili sočloveku. In v končni fazi, ko pogledamo to celoto, se pravzaprav naučimo, da mi te napake zgodovine ves čas ponavljamo in da v resnici zato mi razstavo na koncu končamo za podobo Odiseja s Homerjem in pravzaprav obiskovalca napotimo na to, da se na žalost, tu poudarjam na žalost, ker spet živimo v zelo težkih, nemirnih časih, da smo se tako malo naučili in da bi mogoče bilo dobro nekoč prisluhniti tem stoletnim, tisočletnim tekstom, ki pravzaprav govorijo o tem, kako človek pravzaprav je v teh vojnah izgubljen. Razstava v Celju je tudi rezultat vse tesnejšega in dobrega sodelovanja med muzejema novejše zgodovine, sta ob odprtju poudarila direktor Celjskega muzeja dr. Tonče Kregar in direktorica Muzeja novejše zgodovine Slovenije dr. Kaja Širok. Pesmi o hrepenenju in domu so zapele pevke ženskega pevskega zbora skladateljev Ipavcev Šentjur. V medobčinski splošni knjižnici v Žalcu so v sredo gostili fotografa in ljubiteljskega vremenoslovca Marka Korosca, ki že od leta 1999 po ZDA lovi tornade in jih fotografira. V knjižnici je na ogled tudi razstava njegovih fotografij. Marko Korošec iz Sežane je eden tistih Slovencev, ki imajo zelo redek in tudi nevaren hobi. Vsako leto se odpravi v Združene države Amerike na lov za tornadi in velikimi nevihtami ter jih fotografira. Ekstremni vremenski pojavi ga zanimajo že od otroških let, je povedal v pogovoru z novinarjem Markom Rozmanom. Lov na nevihte pa je danes velik del njegovega življenja. V bistvu me to zanima, ker je vreme tako dinamično se vse spreminja in vedno me je že od osnovne šole naprej nadruševalo. Tam sem šel na srednjo šolo, se bolj ukvarjal še s tem in pol seveda fakulteta in videl pač ta razvojem interneta, sem zmeraj bolj sledil in me začelo, me čez potegljeno v te stvari. Marko Korošec je leta 2014 s fotografijo supercelične nevihte v obliki neznanega letečega predmeta zmagal na natečaju revije National Geographic Traveler. Kot je povedal v Žalcu, pa je v njegovem arhivu še kar nekaj takšnih, če ne celo bolj izjemnih fotografij. Pa vendar ne gre zgolj za fotografiranje. Raziskujem, da vem, probam predvideti, kje bodo nastali, pa zakaj recimo in te nevihte in pol ti tornade, vse ti pojavi, recimo kdaj nastane toča, pa vse te stvari in probam nekako predvideti naprej še en dan, dva. Tjera območja bodo recimo, bolj nevarne, da jih zajamejo, se postavim tja, pofotografiram, popamitim kakšna taka predavanja. Tudi recimo ostale ljudi peljem na take stvari, da lahko vidijo tisti, ko recimo ne more ali pa ne zna, da take stvari prijeti. Lahko jaz pokažem, naučim recimo, ko se fotografirate zdaj, tako da se nekako to znanje pa bom proširiti naprej. V tem hobiju je veliko ur trdega dela, nabiranja izkušenj, razumevanja fizikalnih procesov v nevihtah in analiziranja dogajanja v naravi. Kaj pa je tako privlačnega? Kaj pa vem, tista moč narave, ki nič ne možeš proti njej, tako da vidiš, koliko si nemočen, koliko ima surovo moč, koliko recimo lahko naredi recimo ogromno škode v gozdovih, v poljih, pa recimo tudi tako kakšno tornado mogoče hišo odnese streho pa poškoduje, tako da te stvari vidiš, koliko recimo res smo nemočni, pa potem, da imamo vse mogoče stroje, orodja pa vse, ne? Vse narava proti njej dejansko ne moreš nič. Tako doživetje v Sloveniji niso mogoča. Zelo redko, pač, ker za take pojave, kot so tornadi, pa te stvari rabaš res velike ravnine, kot je mogoče pri nas Panonska nižina, pa mogoče ta Padska nižina v Italiji. Ne, in pri nas tega na srečo ni, imamo bolj razgiban teren in bolj so recimo, pri nas nevarni nalivi, pa kakšne recimo, snežna neurja po zimi, pa take stvari. Ne, medtem ko tornadov na srečo jih pri nas ni. Resnici na ljubo izjemoma se kdaj tudi lahko zgodi kakšen, doda Marko Korošec, a kljub temu pri nas živimo razmeroma varno, kar se vremena tiče. Zato Marko Korošec tornade lovi v Združenih državah Amerike. V bistvu grem, probam tako nekako tam v maju, junijo vsako leto, kakšni 2 do 3, mogoče 4 tedne tako ekspedicijo narediti. Naslednjič grem zdaj v naslednjo pomlad, se pravi v maju 2017. Grem spet na tisto tako imenovano alejo tornado, tako se to pač ni bolj pogosto dogaja in spet bom se z določenimi kolegi tam dobil spet in gremo na 3 do 4 tedensko ekspedicijo. Lovci tornadov so zelo cenjen vir vremenskih podatkov in konkretnih informacij o bližajoči se nevarnosti za tamkajšnje prebivalce in medije, pa je bil že kdaj v tako nevarnem položaju, da ni več mislil na fotografiranje in je reševal svoje življenje? Pa, v bistvu ne, ker sej, toliko imajo prav, da imam to situacijo pod kontrolo, tako da nekako probam podoživeti vse tisto, kar vidim okoli se, podokumentirati, kar znam in
na koncu dejansko užitek, če nekje na odprtem terenu, da ni nikjer noben ogrožen, je to dejansko kar užitek gledati. Razstava fotografij Marka Korošca so v Žalski knjižnici na ogled do 2. decembra. Drage gledalke, cenjeni gledalci, sobotni VTV magazin je končan. Želimo vam lep in prijeten preostanek večera. Nasvidenje.